Spoštovane svetnice in svetniki, en lep dober večer. Pričenjamo z 11. redno sejo občinskega sveta. Za današnjo sejo so se upravičili gospod Ratajc, gospod Štefanič in pa gospod Založnik. Gospod Kolar je pa sporočil, da bo malo zamudil. Upravičila se je tudi predsednica nadzornega odbora, gospa Irena Švab Kavčič. Ugotavljam, da smo sklepčni in lahko pričnemo z rednim delom. Najprej bi pogledali zapisnik zadnje 10. seje, ki je bila 29. oktobra v teh prostorih. Sprašujem, če so glede zapisnika zadnje seje potrebne kakšni popravki, dopolnitve. Ugotavljam, da ne, zato predlagam občinskemu svetu, da potrdi zapisnik zadnje, to je 10. redne seje občinskega sveta. Kdo je za? Hvala lepa. Ugotavljam, da je zapisnik soglasno potrjen. Skupaj z gradivom ste dobili tudi vabilo za današnjo sejo. V vmesnem času, se pravi včeraj, pa smo prejeli en osnutek enega sklepa skupnosti občin Slovenije, v katerem predlagajo, da bi ne glede na to, da je zakon o proračunu Republike Slovenije za leto 2016 in 2017 že sprejet, da bi vseeno kot v podporo sprejeli predlog sklepa, ki ima 2-3 točke, tako kot je bil dan z gradivom, nanaša se pa na to, da bi povprečnina, ki v tem trenutku je določena na 522 evrov, da bi morala znašati 536 za 16 in za 2017, in pa tam je tudi spremenjen odstotek po zakonu o financiranju občin po 23. členu in da bi takšen sklep kot potrditev prizadevanj skupnosti občin in vseh nas, ki delamo za občanke in občane, sprejeli kot neke vrste moralno podporo. Jaz ne verjam, da se bo karkoli spremenilo, ampak mogoče pa prav, da včasih rečemo, da se s čem tudi ne strinjamo. Jaz predlagam razširitev dnevnega reda in sicer tako, da bi za 7. točko uvrstili tole točko in tako postane 8. točka zakon o proračunu RS oziroma ta predlog sklepa, vprašanje pa bude postane 9. točka. Smo za razširitev dnevnega reda. Kdo je za razširitev? Hvala lepa. Ugotavljam, da je predlog sprejet, tako da sedaj pa glasujemo o dnevnem redu kot celoti, se pravi za 7. točko pride 8. točka zakon o proračunu Republike Slovenije in pa 9. točka vprašanje pobude. Čisto formalizem, dnevni red v celoti. Kdo je za? Hvala. Ugotavljam, da je dnevni red soglasno sprejet in prehajamo na prvo točko, to je program ravnanja s komunalnimi odpadki na območju občine Slovenske Konjice za leto 2016. Za uvodno predstavitev bi prosil direktorja javnega komunalnega podjetja magista Franca Dovarja in pa strokovno sodelavko Karmen Vodovnik. Izvolite. Hvala, gospod župan, spoštovane svetnice in svetniki, prav lep dober večer v imenu osebnem in pa našega podjetja. Preden predam besedo kolegici, ki bo nekako bolj in temeljito predstavila program za naslednje leto na področju ravnanja s surovinami, bi želel izpostaviti samo tri zadeve. Prvič, glede na to, da smo v Evropskem tednu zmanjševanja odpadkov, vas še vedno vse skupaj, vas, občane, občanke, vabim, da se oglasite na naši tržnici, kjer predstavljamo, na kakšen način se da zmanjševati količino odpadkov, ki jih danes najdemo v zabojnikih in kako se še koristne stvari lahko uporabijo za nekoga, ki niso več, za nekoga drugega pa lahko. To traja še do jutri, v času med 11.30 in 16.30 uro. Prav tako v tem tednu vsem, ki nam prinesejo na centralno čistilno napravo, se upravičujem, na centre za ravnanje z odpadki, rabljeno jedilno olje,
da vsakega, ki nas obišče, prinese to olje, mu ponudimo, podamo za nagrado ročko, priročno ročko, kjer je za namen tega zbiranja. To je cilj predvsem ta, da iz kanalizacije preide to jedilno olje na takšen način v obnovljive vire, ker se potem iz njega predeluje biodizel. Lahko rečemo, da smo že v letošnjem letu, odkar smo to akcijo začeli, več kot eno tono takšnega olja preprečili, da bi šlo v našo kanalizacijsko mrežje, oziroma tisto, ki so jo občani tudi financirali. Kar je pa pomembno, je pa tudi to, da se moram zahvaliti za dobro sodelovanje in razumevanje za napore, ki jih vlagamo v našem podjetju in za ciljem upravljanja čim boljših storitev za vse naše uporabnike. Lahko rečemo, da na področju, ki bo to danes predstavljen, imamo s strani individualnih uporabnikov zelo dobre rezultate ločevanja. Težave, ki se dogajajo in se zgodijo, je pri skupnih odjemnih mestih, predvsem tam, kjer so bloki, kjer se še zaenkrat ne dela, bi rekel, ločevanje po pravilih oziroma personifikacija, ki jo sedaj nekako uvajamo. Tudi eden izmed občinskih svetnikov je doma tam, kjer smo to uredili in se že poznajo določeni in boljši rezultati. Glede na to, da sem pa omenil na začetku Evropski teden zmanjševanja odpadkov, ne, smo v letošnjem letu, je to že tretja akcija, če se tako izrazim, najprej smo opozorili na zavrženo hrano, kjer je 82 kg na osebo na leto, potem je bilo 10 kg še uporabnih stvari, ki jih zavržemo letno na osebo in to, kar se je danes predstavljalo, pomeni in to, kaj smo vam danes pripravili, morda za malo širši pogled, koliko dnevno virov porabimo, 43 kg na osebo na dan. Struktura te porabe je prikazana v tej tabelci in smo tudi en izmed 18 komunalnih podjetij v Sloveniji, ki smo tukaj nekako združeni in delamo na tem segmentu. In na zadnje, zahvaliti se moram, ker smo danes tudi imeli dan odprtih vrat na centralni čistilni napravi. Če tako rečem, od 14.500 občanov, nekje nas je obiskalo 7. Obiskalo 7 občanov. Bili smo zelo veseli, da smo vsaj lahko nekomu to predstavili in tudi nagrado so prejeli za to, da niso, bi rekel, brezplačno, pa kako bi rekel, brez veze tja hodili, bili so pa zadovoljni vsaj na osnovi tega, kar smo se z njimi pogovarjali. Sedaj pa predajam besedo Karmen, izvoli. Hvala. Jaz vam želim predstaviti program ravnanja s komunalnimi odpadki v občini Slovenske Konjice za leto 2016. Program se bo v letu 2016 izvajal v podobnem obsegu, kot se je v letu 2015. Omenila bi eno novost v nadaljevanju pri delitvi vreč, v glavnem pa ostaja obseg in delovanje na podoben način, kot je bil v letu 2015. Še vedno v glavnem cilju dosegati večji delež ločeno zbranih odpadkov in manjšati delež teh mešanih komunalnih odpadkov, ki so tudi največji strošek, se pravi njihova obdelava in odlaganje. V grafu 1 imate nekako predstavljene količine po letih od 2011 do 2014, pa neka ocena v 1.9.2015, se pravi delež ločeno zbranih odpadkov vse večja in to želimo tudi v prihodnje, seveda s pomočjo naših uporabnikov. Potem so predstavljene v tabeli 1 tudi količine, se pravi tisti obseg, ki ga pričakujemo, nekje 4000 ton in še malo zraven, se predvideva, da bo podoben tudi v letu 2016. Glede komunalnih odpadkov na prebivalca smo vam tudi v tele tabeli predstavili, količina komunalnih je 277 kg na prebivalca, kar je kar krepko pod poprečjem Slovenije, se pravi slovenskega poprečja, kjer je ta količina bila za leto 2013 414 kg. Se pravi, v 2016 se pričakuje podoben obseg, planira se povečanje deleža ločeno zbranih in zmanjšanje deleža mešanih komunalnih, nekje na največ 29% od vseh zbranih komunalnih odpadkov. Kot sem omenila, letni program ostaja na podobnem obsegu, se pravi ločeno zbiranje od vrat do vrat vseh frakcij.
se pravi mešane komunalni, odpadna embalaža, biološki papir in steklena embalaža. Prav tako ostaja zbiranje nevarnih odpadkov v sklopu akcije zbiranja nevarnih, ponovadi v mesecu septembru, in odvoz kosovnih odpadkov na klic. To pomeni, ne, da od vrat do vrat, da uporabniki pokličejo in potem to tudi odpeljemo. Prav tako ostajajo enake barve, že znane barve pokrovov zabojnikov za lažje ločevanje. Pri sami delitvi vreč je ta novost, ki bi jo uvedli, ki jo planiramo uvesti v letu 2016, se pravi pri delitvi vreč sedaj uporabniki skupnih odjemnih mest v razseljenem delu niso prejeli vreč. Na pobudo občanov, predvsem njihovo pobudo, smo to novost seveda uvedli, zapisali v program. Drugače delimo vreče v decembru, letos jih bomo razdelili za celo leto, se pravi za celo leto 2016. To tudi vsi uporabniki prejmejo zdaj z naslednjo položnico obvestilo. In ko sem omenila tudi ti, ki uporabljajo skupna odjemna mesta v razseljenem delu. To ocena, to je nekje 150 odjemnih mest, ki bodo letos prejeli vreče in jih do zdaj niso prejemali. Potem za nenaseljene objekte tudi prejmejo vreče, ki jih prevzamejo na upravi, in vsi tisti za embalažo, ki nimajo zabojnikov. Se pravi, letos oziroma za 2016 bo delitev enkratna, letos v decembru. Prav tako konec leta za prihodnje leto razdelimo urnike. Letos bo to podobno kot lani, tretji teden v decembru s pošto prejmejo vsi uporabniki v poštni nabiralnik. Pogostost odvoza posameznih frakcij ostaja, se pravi, enaka, kot je bila v letu 2015 za posamezne frakcije, se pravi vse odpadke od vrat do vrat. V letu 2016 bomo seveda spodbujali, osveščali občane, ker tega ni nikoli dovolj, v smeri, da zberemo večje količine papirja in kartona, steklene embalaže, ne, ki jih tudi odvažamo od vrat do vrat, razna izobraževanja, strokovne javnosti, šole, vrtci, preko KS-ov in razne akcije osveščanja s pomočjo naših oziroma prevzemnikov naših odpadkov. Potem nadaljujemo s svetovalnim nadzorom, kot je to že, zdaj že izvajamo dve leti, se pravi, da smo na terenu, da pregledujemo zabojnike in opozarjamo na nepravilnosti. Se pravi, glavni cilj doseganje okoljskih ciljev, ki so zapisani v operativnem programu in povzemajo cilje Evrope. Glede deleža mešanih komunalnih ločeno zbranih frakcij in deleža ločeno zbranih bioloških odpadkov jih že dosegamo, se pravi cilje, ki so predvideni za leto 2020. Na določene segmente nimamo vpliva, to so seveda delež odloženih odpadkov, ker to za nas izvajajo podizvajalci. Se pravi, v letu 2016 bomo še naprej osveščali, obveščali lokalni časopisi, radio, aplikacija 3R, ki je dostopna vsem, razne zloženke, obvestila, spletne strani, pa tudi kot priloga k računu, razna obvestila, ki jih naši uporabniki prejmejo direktno s pošto. Osveščanje bo tudi na spodbujanju kompostiranja, se pravi vsi tisti, ki to možnost imajo, da kompostirajo svoje biološke odpadke na svojem vrtu. Spodbujali bomo ponovno uporabo, naš kotiček v zbirnem centru, sodelovanje z centrom ponovne uporabe ostaja, pri svetovalnem nadzoru pa bo poudarek na svetovanju, se pravi, da z našimi uporabniki razčistimo, česa še ne vejo, kakšne informacije še potrebujejo, se pravi, da bo ločevanje boljše. Pisno, ustno komuniciranje je dnevno in kot sem omenila že z preko časopisov lokalnih in tako naprej. To je z moje strani, hvala lepa. Če se smem, samo za zaključek. Poglejte, če želimo imeti dobro komunalno podjetje, ki bo učinkovito delalo, potrebujemo tudi informacije. Informacije so lahko dobre, so lahko slabe.
ampak za nas, če slaba informacija, je lahko tudi dobra z namenom, da se izboljšamo. In tudi z tem namenom, da bi se izboljšali in tudi bi želeli svetovati, ne, pa moram tudi biti malo kritičen tudi do tega, do tistih strokovnih sodelavcev, katere smo v tem tednu vabili, ne, to se pravi vse osnovne šole, vse vrtce, ki so v občini in gimnazijo, da pridejo strokovni sodelavci k nam, da jim prikažemo. Samo dve osebi sta se odzvali od vseh teh, ki prenašajo znanje na tiste, ki so pač bili, na katere ciljamo, ne, to se pravi osnovno šolce, tudi vrtci kot takšnega dejansko nobenega zanimanja. Tako da, če se pričakuje dobro delo, ne, ne samo to, da komunala, mi bomo delali maksimalno, koliko se to da, ampak potrebujemo v vsakem primeru vašo pomoč, vsakega posameznika. Mi spreminjamo sebe in na ta način želimo spremeniti tudi okolje. Hvala lepa. Hvala. Najprej bi prosil predsednika odbora za komunalno infrastrukturo, okolje in prostor, gospoda Toneta Ufentavška, da poda mnenje odbora. Hvala za besedo, gospod župan. Odbor za komunalno infrastrukturo, okolje in prostor je na svoji redni 8. seji obravnaval program ravnanja s komunalnimi odpadki na območju občine Slovenske Konjice za leto 2016 in ga predlaga občinskemu svetu v sprejem. Vsi prisotni člani so bili za, nobeden proti. Hvala lepa. Po pooblastilu predsednika sveta za varstvo uporabnikov javnih dobrin bo mnenje sveta podal gospod Jože Hlačar. Hvala lepa. Svet za varstvo uporabnikov javnih dobrin je obravnaval zelo podrobno, ker je pač da to je edina točka in se iz smo odkrili nekje neko napako, katera je bila sedaj odpravljena. Če ne bi tega bilo, ne temu bilo tako, bi pač imeli že vse probleme rešene. In seveda tudi center ponovne uporabe, kjer se tacer zbirajo določene zadeve oziroma materiali izdelki, ki imajo ponovno uporabo, možno, je tam bilo taksativno navedeno, da to se da naprej, vendar ni okvantificirano, kaj to pomeni. Pač besedno, materialno oziroma ni enotni česar. Tako da je potem svet enotno pozdravil pravzaprav ta program in ga predlaga v potrditev tak, kot je. Ok, hvala. Tudi nadzorni svet javnega komunalnega podjetja je na seji 20. oktobra obravnaval program ravnanja s komunalnimi odpadki in ga potrdil. Zdaj pa odpiram razpravo. Ugotavljam, gospod Satler. Vesel sem, da živim v občini, kjer se lahko pohvalimo tudi s takim rezultatom, kot je prej gospa povedala, torej, da smo pod poprečjem, kar se tiče odpadkov. Bi si pa v bodoče ali pa v prihodnje kot občan želel, da bi res je, če danes govorimo o odpadkih in ločeno zbiranje, torej tisto, kar je ločeno zbrano, je surovina, da bi bili vsi mi, občani in občanke, nagrajeni za to zbiranje. Torej, v prihodnje pričakujem zmanjšanje cen, ravno na račun tega, če bomo bolj disciplinirali, boljše zbirali, pa več surovin na trgu prodali, pa imeli manj odpadkov, kar je pa dejansko strošek za občino oziroma za komunalno podjetje, ki s tem upravlja tu z moje strane. Ok, hvala. Prijava k razpravi ali glasovanje? Kaj je bilo? Ok, še želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ni več razprave, zato predlagam občinskemu svetu, da potrdi program ravnanja s komunalnimi odpadki na območju občine Slovenske Konjice za leto 2016. Kdo je za? Hvala lepa, ugotavljam, da je soglasno sprejet ta program. Hvala lepa poročevalcema. Mi pa prehajamo na drugo točko, to je predlog odloka o prenehanju veljavnosti odloka o prispevku za investicijska vlaganja v objekte vodoskrbe ter objekte odvajanja in čiščenja odpadnih vod, skrajšani postopek. Uvodna predstavitev, gospa Smiljana Sirc-Vipotnik.
Hvala za besedo. Dober večer vsem skupaj. Veljavni odlok je bil sprejet v letu 2007 z namenom zagotovitve namenskih virov. Prenehanje veljavnosti odloka predlagamo zaradi spremembe področne zakonodaje in zagotovitve namenskih virov druge. Hvala lepa. Tudi tukaj bi prosil za najprej matični odbor za komunalno infrastrukturo, okolje in prostor, gospod Tone Ofentavšek, mnenje odbora k odloku o prenehanju veljavnosti odloka, dolg naslov. Odbor je obravnaval in sprejel sklep predlog odloka o prenehanju veljavnosti odloka o prispevku za investicijska vlaganja v objekte, vodooskrbe ter objekte odvajanja in čiščenja odpadnih voda. Je odbor obravnaval in ga daje v skrajšenem postopku občinskemu svetu v sprejem. Hvala. Še odbor za finance in premoženje, gospod Stane Prim. Hvala. Tudi odbor za finance obravnaval in predlaga občinskemu svetu, da sprejme predlagan odlok o prenehanju veljavnosti odloka. Hvala. Še statutarno pravna komisija, magistrica Ksenija Klanfer. Ja, tudi statutarno pravna komisija potrjuje in predlaga občinskemu svetu sprejem odloka o prispevku za investicijska vlaganja v objekte, vodooskrbe ter objekte odvajanja. Dolg naslov. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Gospod Satler. Hvala za besedo. Zdaj, moram reči tako malo z političnega vidika. Bil sem zraven takrat, ko smo sprejemali ta odlok o namenskem zbiranju sredstev za razširjeno produkcijo, smo takrat rekli. Po vseh teh letih bi pa želel, mogoče zdaj na koncu, da se pa naredim pregled, teh sredstev se zbralo toliko in zakaj so bila namensko uporabljena. Še enkrat namensko, kaj ti sredstev so se namensko zbirala. Namreč, s tem bomo lahko ocenili pa videli, kaj smo s tem samo prispevkom v bodoče izgubili. Če to ni toliko, potem res nismo veliki. In to bi predlagal, da se pripravi. Jaz predlagam, da kar mogoče že uvodoma gospoda Nada Pučnik kar pove oceno stroškov, in to zdaj ni poročilo, ampak čez palce. Zelo točno bo zadela. Ok, prav bomo pripravili. Še, gospod Ofentavšek. Gospod Ofentavšek. No, prav je, da rečemo, ker besedo v vezi ukinitve tega prispevka, ja, dejansko res je, da je to bilo popolnoma namensko takrat določeno, ker je vodovod bil v Rasulu, da se gre za zbiranje dodatnih sredstev in sicer pri porabi kubike voda, pri porabi kubika voda, da se to zaračunava dodatno zraven. To je trajalo nekaj let. Takrat je bilo tudi dogovorjeno na odboru, da je to začasno. Moram povedati, da je ta, ne glede kolikršna je, ampak za občana na leto kar nekaj predstavlja in zatem, ko to ukinjamo, je to za naša gospodinstva kar ena pridobitev. Zato je to za pozdraviti. Na drugi strani pa, če ste gledali, je pa tudi res, zbirali smo okrog 180 tisoč ali pa 150 tisoč evrov tu nekje na leto, jih pa zdaj seveda več v proračunu nima. To pa moramo vedeti. Hvala lepa. Hvala. Še želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne. Gospod Lenšek. Hvala lepa za besedo. Zdaj sem se spomnil, ko sem proračun tudi proučeval oziroma pregledoval, sem opazil, da je ravno v tej zvezi, v zvezi z obnovo ali pa na novo postavitvijo vodovodnega sistema bilo v prejšnjem proračunu načrtovanih v načrtu razvojnih programov, mislim, da okoli 6 ali 7 milijonov evrov načrtovanih investicij, ki pa so zdaj v bistvu iz tega načrta razvojnih programov umaknjene, pa me zanima, ali bomo zdaj v bistvu z ostalimi sredstvi uspeli dejansko urediti ta sistem v nekem doglednem času v takšno stanje, kot je bilo prvotno na nek način verjetno dolgoročno pričakovano. Odgovor je logičen pa kratek. Z
krajšimi koraki bomo šli po tej poti, v odvisnosti od razpoložljivega denarja. Ne? Kakih mogoče kohezijskih ali pa drugih sredstev v tej smeri? Takrat je bilo v NRP kohezijski razpis, ampak zdaj tega ni in jaz to dvomim, da bo, no, glede na trenutno situacijo. Hvala. Še želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne, zato predlagam, prisotnost je še vedno 20, 20, ja, predlagam občinskemu svetu, da sprejme odlok s tem dolgim naslovom, glavno je za prenehanje veljavnosti odloka o prispevku za investicijska vlaganja v prvi obravnavi, da je za. Hvala lepa, ugotavljam, da je odlok soglasno sprejet. Odpiram razpravo pred drugo obravnavo in jo tudi zaključujem in predlagam občinskemu svetu, da obravnavani odlok tudi dokončno sprejme. Kdo je za sprejem? Hvala lepa, ugotavljam tudi tokrat soglasno sprejeto. Hvala lepa poročevalki. Mi pa prehajamo na tretjo točko, to je predlog odloka o proračunu občine Slovenske Konjice za leto 2016. Gre za prvo obravnavo in uvodno predstavitev bo opravila Spomenka Pučnik, vodja oddelka za javne finance. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem skupaj. Jaz vam bom podala bistvene podarke proračuna, glede na to, da ste obširno gradivo prejeli še nekaj pred enim mesecem in da ste vsi člani odborov, ki so podrobno obravnavali to gradivo. Kaj je treba podariti pri letošnjem proračunu? Prvo je to, da se proračun znižuje glede na leto 2015 in sicer za 17% oziroma za 1 700 000 evrov in znaša 10 500 000. Pri prihodkih je treba povdariti, da so pripravljeni oziroma planirani izključno na podlagi lastne ocene, ker mi še do danes nismo prejeli strani ministrstva za financov, ki je pristojno, da občine do 15. oktobra obvesti o višini primerne porabe in pa finančni izravnavi, še nismo dobili nobenih izračunov, zato smo vse to delo opravili sami in zato tudi že zdaj napovedujem, da je potem za drugo odbranje bo morda možna kakšna sprememba glede same strukture prihodkov. Primerna poraba temelji na povprečnini 522 evrov, to je dejansko, takrat, ko smo mi pripravljali, smo izhajali iz poprečja do leta 2015, vemo, da smo v prvem poletju imeli povprečnino 525 evrov in v drugem poletju 519, to je poprečje 522 evrov. Po veljavni zakonodaji bi bila povprečnina bistveno višja, vendar to je zdaj v teh dneh stvar dogovora veliko okrog tega in še bo verjetno tudi trajalo. Drugi del prihodkov pa se nanaša na tako zvane prihodke od premoženja, tu je predvsem najvišji znesek najemnina za gospodarsko javno infrastrukturo in pa potem najemnine za poslovne prostore in stanovanja. In tretji sklop so pa prihodki iz naslova sofinanciran, pri katerih je pa treba podariti, da so za leto 2016 v tem trenutku izredno nizki, glede na to, da ni bilo ustreznih razpisov, se tudi občina ni imela možnosti prijaviti in znašajo samo 254 000 evrov. Proračuna lotimo vedno na ta način, da najprej treba pokriti zakonske naloge, potem namenske prihodke in razlika, ki se še ugotovi, je pa potem možno nameniti za investicije. Pri prihodkih je treba povedati, da v času priprave tega predloga so potekala pogajanja med vlado in sindikati javnega sektorja glede izplačil plač in pa drugih osebnih prejemkov oziroma stroškov dela v letu 2016. Zato je tudi v tem delu planirana so sredstva za plače v višini na podlagi letošnjih osnov, upoštevane pa so že bile sprostitve napredovanj, ki bodo veljala od 1. decembra dalje. Pri regresu za letni dopust še tudi ni bilo natančno jasno, tako da tu bo sprememba in enako tudi pri premijah za dodatno pokojninsko zavarovanje. Pri teh postavkah bo povsem pri vseh računskih porabnikov, ko bodo objavljeni uradni podatki, ponovni izračun in bo prišlo do manjših odmikov.
Kar je pa potem naslednja zadeva pri zakonskih nalogah, je pa ta, da se socialni transferi tudi v letu 2016 nam povečujejo, vedno naraščajo in je tudi ugotovitev, da dejansko primerna poraba ne pokriva več vseh teh zakonskih nalogov. Tu imam mislih predvsem oskrbnine v vrtcih, potem oskrbnine v socialnih domovih, subvencije in pa izplačila za družinskega pomočnika in pa zdravstveno zavarovanje občanov. Tretji sklop je pa potem, kot sem že rekla, investicije. Tu je treba povedati, da za leto 2016 v tem trenutku še ni nekih večjih investicij, zaradi tega, ker ni bilo razpoložljivih sredstev. Večina investicij, največje investicije so dejansko investicijsko vzdrževanje gospodarske javne infrastrukture, ki se pokriva z namenskimi viri, to je okoljska dajatev in pa najemnina za gospodarsko javno infrastrukturo. Potem je, če bi v en sklop zavezali, je to približno 485 tisoč evrov investicijskih sredstev, ki so dodeljena krajevnim skupnostim in pa sproščena sredstva, ko smo plačali leasing za gimnazijo, pa smo s tem zneskom pa smo oblikovali namensko postavko za investicije vrtci. Vendar bo ta postavka potem dokončno oblikovana, ko bo tudi znan, kakšno bo izvedbeni projekt. Proračun je dejansko, mislim, je usklajen. Razlika med prihodki in odhodki je sicer 250 tisoč evrov, ki pa se pokriva za sredstvi na računih. Podrobne še obrazložitev, kot sem že rekla, so v temle gradivu, bi pa zdaj, če potrebno, še dodala kakšno dodatno pojasnilo. Hvala lepa. Hvala lepa. Pa gremo po vrsti po odborih. Odbor za komunalno infrastrukturo, okolje in prostor, gospod Tone Ofentavšek, prosim za mnenje odbora. Ja, hvala za besedo. Naš odbor je obravnaval na svoji seji predlog sklepa in po obsežni razpravi in predstavitvi je sprejel sklep. Da se proračun občine Slovenske Konjice, predlog odloka za leto 2016, sprejme in se ga daje občinskemu svetu v prvo obravnavo. Hvala. Prav, hvala lepa. Odbor za družbene dejavnosti, gospod Jure Levart. Hvala lepa. Prav tako je naš odbor obravnaval predlog proračuna in podaja pozitivno mnenje k predlogu proračuna za 2016. Hvala lepa. Še odbor za mladino, gospod Andrej Gumzej. Za moje imeno, odbor za mladino potrjuje občinskemu svetu osnutek predloga proračuna za leto 2016 za postavko sofinanciranja dejavnosti mladih in za mlade. Hvala lepa. Odbor za gospodarstvo, turizem in podjetništvo, gospod Stanko Kolar. Ja, odbor daje pozitivno mnenje. Hvala. Odbor za podeželje, gospod Slavko Hren. Hvala lepa za besedo, vsem skupaj lep dober večer. Odbor za podeželje občinskega sveta občine Slovenske Konjice predlaga občinskemu svetu sprejem predloga odloka o proračunu občine Slovenske Konjice za leto 2016 področje 0.24 kmetijstvo, gozdarstvo, ribištvo in lov z naslednjimi spremembami. Povišanje postavke 0.421 in sodružstva iz predlaganih 14.000 na 14.700, povišanje postavke 0.421.13 ukrepi lokalne kmetijske politike iz predlaganih 19.030 evrov. Hvala lepa. Svet za varnost cestnega prometa, gospa Valerija Rožanc. Hvala lepa. Požarna varnost, gospod Jože Satler. Hvala za besedo. Tudi odbor za požarno varnost daje pozitivno mnenje oziroma predlaga sprejem v prvem branju. Hvala lepa. Statutarno pravna komisija, gospod Klamfer. Ja, tudi v statutarno pravni komisiji smo obravnavali odlog proračuna, potem smo predlagali, da se popravi prvi, četrti in pa osmi člen, da se bolj določeno in jasno napiše, kako je zadolževanje in pa poroštvi in z upoštevanjem teh pripomb predlagamo sprejem odloka o proračunu občine Konjice v prvo obravnavo. Hvala lepa. In na koncu odbor za finance in premoženje, gospod Stane Frim. Hvala.
Odbor za finance in premoženje tudi predlaga občinskemu svetu, da potrdi odlok o proračunu za leto 2016 in tudi podpira predlog o združevanju investicijskih sredstev krajevnih skupnosti v smislu bolj racionalne izvedbe investicij. Hvala. Hvala lepa. Predlog proračuna so obravnavali tudi predsedniki svetov krajevnih skupnosti in ga podprli, hkrati pa tudi opozorili na to, da se že kar nekaj časa, nekaj let zapostavlja področje vzdrževanja javnih poti oziroma investicij v ceste, po domače povedano. Odpiram razpravo. Gospod Lenšek. Hvala lepa za besedo. Svetniki svetniške skupine SMC smo v tej fazi podrobno proučili osnutek proračuna za leto 2016 in bi želeli podati nekaj mnenj, predlogov za spremembe, pa na koncu koncev tudi pohvala. Najprej bi želeli opozoriti na dejstvo, da kljub čedalje nižjim prihodkom občine večina materialnih stroškov ostaja nespremenjenih ali pa so celo višji od leta 2015. Prav tako opozarjamo na dejstvo, da se povečujejo tudi izdatki za plače. Menimo, da bi občinska uprava v trenutnih razmerah morala pristopiti k celoviti racionalizaciji lastnega poslovanja. Prav tako se ne strinjamo s povišanjem izdatkov v zvezi s promocijo občine in dejavnosti na področju turizma v delu, ki se nanaša na protokolarne dogodke. V skladu z zgoraj navedenimi zadevami bi v svetniški skupini SMC predlagali spremembe proračuna za leto 2016 pri naslednjih zadevah. Predlagamo, da občina zniža predvidene izdatke za materialne stroške in plače iz naslova dejavnosti občinske uprave, kakor tudi drugih dejavnosti. Predlagamo tudi, da se predvideni protokolarni izdatki za promocijo občine znižajo. Poleg tega pa tudi predlagamo, da občina za leto 2016 zagotovi sredstva za subvencioniranje cen za uporabnike obvezne občinske gospodarske javne službe odvajanja in čiščenja komunalne odpadne in padavinske vode, ki so gospodinstva in izvajalci nepridobitnih dejavnosti v višini 50% letne najemnine te javne infrastrukture. Poleg navedenih predlogov za spremembo proračuna pa bi želeli izraziti še veselje, da je naš trud in delo v zadnjem letu končno začel obroditi sadove in je na vidiku pričetek reševanja problematike dotrajanih vrtcev. Ob tem bi želeli seveda tudi pohvaliti občinsko upravo, da je tem našim prizadevanjem sledila in za leto 2016 rezervirala sredstva za izgradnjo novega vrtca Prevrat. Sredstva se rezervirajo v osnutku proračuna za leto 2016, ne glede na to, da gradbeno dovoljenje dejansko konec tega leta preneha veljati. Razporeditev teh sredstev se torej vsebinsko ujema z našimi predlogi oziroma amandmajema pri sprejemanju proračuna in rebalansa proračuna za leto 2015. Kljub temu veselju pa bi rad poudaril samo še eno dejstvo, da hiter preračun pokaže, da bi ob upoštevanju naših amandmajev iz preteklega leta, vključno z sredstvi, ki so sedaj namenjeni za leto 2016, imeli na razpolago že 409 tisoč evrov razpoložljivih sredstev za investicije v nove vrtce in to pred dejansko odločitvijo oziroma pred samim najemom namenskega posojila. Ker teh sredstev sedaj pač ni v takšnem obsegu, je za vrtec Loče v načrtu razvojnih programov za naslednja leta zagotovljenih zgolj 17 600 evrov. Pripravljalce proračuna bi prosili oziroma pozvali, da se naši predlogi pri pripravi proračuna za leto 2016 za drugo branje upoštevajo. Hvala lepa. Hvala lepa, zapisano. Gospod Ofendavšek. Dragi kolegi, moji, tu vsi vi, jaz bi mogoče
v vezi vrtca samo. Ne bi želel, da bi to izgledalo, kot da je, zdaj pa moram reči politično, pa nisem nikdar do danes v svojih treh mandatih to rekel. Politična opcija, tu not, si eno stvar prilastila, da jo je ona z nekom pridobitvijo in svojimi predlogi pridobila, da se bo šlo v izgradno vrtca. Jaz moram biti odkrit. Poglejte si programe, ki so bili napisani veliko prej, ko smo tu not prišli, in si jih prečitate, boste videli, kaj noter piše o vrtcih. Če bi denar bil, bi že vrtci bili zdavno izgrajeni. In v Ločah, in v Slovenskih Konjicah. Nobena pobuda izmed nas tukaj, do zdaj, ni pripeljala do tega, da bi v proračunu se zdaj to pokazalo, da bomo vrtce gradili. Moramo. To je naša obveza, ki smo si vsi mi dali in dejansko smo jo ljudem tudi obljubili. In to je potrebno in v Slovenskih Konjicah in to je potrebno in v Ločah. Res pa je, da je bilo, da je še danes je potrebno čakati na razpise, ker jih ni. Denarja takega, da bi lahko kar tako bili dva vrtca zgradili, pa mi nimamo trenutno v situaciji, ki se nahajamo. Glede na to, je tu noter, kar sem jaz prečital, podano, da se bo za Loče pripravljala dokumentacija, za Konjice že je, verjetno bo pa župan povedal, kako je za to zadevo, ker se tu nekaj na novo pregleduje dokumentacija, da bi se stroški izgradnje lahko zmanjšali in bi se na obeh straneh verjetno gradnje lahko obenem pričeli. To je moja želja. Hočem samo to, da vejo vsi, da ni enega izmed nas tukaj, ki ne bi želel, da je v Slovenskih Konjicah pa v Ločah vrtec. Samo zgraditi jih nismo morali. Vse naenkrat nismo mogli. Mi smo lani imeli letos, mi smo imeli investicijo čez 10 milijonov samo v čistilno napravo v Slovenskih Konjicah. Zdaj še ne gradimo zraven vrtec. In še obveznosti do gimnazije. Toliko za enkrat. Hvala lepa. Hvala, gospod Nečemer. Hvala za besedo. Jaz bi rad tu še par stvari dodal. Dejstvo je, da smo mi tudi novi člani v tem občinskem svetu. Dejstvo je, da ste nekateri že dalj časa tu. Ampak najbolj pomembno dejstvo je pa to, da pa otroci naše občine, in to zajema vse, tudi Loče in Konjice seveda, potrebujejo, nujno potrebujejo to. In mi smo pač bili na tem področju zelo aktivni in smo predlagali rebalanse, za katere bi tudi vi vsi lahko glasovali. Ne? Se pravi, vi bi lahko predlagali na naše amandmaje, bi lahko jih potrdili, bi mi na tak način prisilili občinsko pravo, da bi se to prej izvedlo. Zdaj govoriti, ne, da mi to lastimo, je po mojem malo nekorektno. Jaz hočem s tem samo povedati, da je zadeva bila na nek način z naše strani večkrat predstavljena, večkrat konkretno obrazložena in iz tega naslova je pač kolega moj povedal, zakaj pač smo mi veseli, da je občinska uprava zdaj za ta namen tudi namenila ta sredstva. Občinska uprava bi seveda lahko tudi rekla, zdaj trenutno ne bom išli en drug projekt, kakor se je v tem času večkrat dogajal. Ne? In ste se odločili za druge projekte, ste druge projekte podpirali. In zaradi tega, še enkrat tudi jaz ponavljam, smo veseli, da končno za vse naše občane, otroke in tako naprej, da bomo šli v te projekte, ki so nujno potrebni. Hvala. Hvala lepa. Jaz predlagam, da se obrnemo na prihodnost, tudi pri razpravi o proračunu. Gospod Štromajer. Ja, lep pozdrav sem skupaj. Moram priznati, da v bistvu, zdaj, ko imamo ta dokument v prvem branju, glede na višino sredstev, ki je namenjena proračunu, da človek o prebiranju tega proračuna po primerjavi z upravljenim delom in po višino preteklih letih,
Vič lahko tudi, da gre v bistvu na občini trudno za neko upravljanje tekočih poslov in pa po proračunu prvem branju po liniji najmanjšega odpora. To seveda vezam tudi z višino sredstva, kar je čisto razumljivo. Mislim, da bomo pod naslednjo točko, pod eno z naslednjih točk tudi o tem razpravljali, da je višina povprečnine. Pa vendar le bi človek rekel, da bi pa se morda lahko malo več truda vložilo ne samo na odhodkovno optimizaciji, kot kolegi SMC govorijo, ampak mogoče tudi na prihodkovni strani tega proračuna. Pa bom zdaj dal samo dva primera. Pod eno izmed naslednjih točk bomo verjetno zviševali ceno vrtcev, s tem, da bo občina lahko iz proračuna dala manj za uporabnike oziroma za starše, ki plačujejo za vrtce za svoje otroke. In bomo spet neko breme, ki bi sicer lahko šlo na občinski proračun, bomo spet prenesli na občanke in občane iz različnih razlogov. Eden je tega, da je pač imamo manj otrok v vrtcih, verjetno tudi zaradi tega, ker nimamo njih najboljših vrtcev, ne? In tukaj potem zdaj prihajajo do nekih posledičnih ravnanj, pač nekih stvari, ki so danes posledica ravnanja v preteklosti. Na drugi strani bomo pa recimo ene izmed večjih investicij, ki so imeli te občine pred časoma, ne, v prejšnjem mandatu, če želite, bomo pa še za to tudi več denarja namenili. Govorim seveda za dvorec Trebnje, kjer za cca 25 tisoč evrov povečujemo izdatke za investicijsko vzdrževanje in obnovo. Spaj spet imamo neke dodatne izdatke na podlagi predhodnih investicij oziroma po drugi strani na podlagi nekih neinvesticij. Ne. Pri čemer bi pa lahko recimo pri tem dvorcu se vprašali, kje so pa prihodki od najemnine, ki bi pa lahko na drugi strani blažili te odhodke, ki bi se spet lahko uporabili. Gospod Šomajer, vse je vnešeno, samo je treba vedeti, kaj človek bere. Ve. Prihodki od najemnine so vključeni. So, no, ajde. No, kakorkoli. Bo pa seveda z določene spremembe zagotovo zanimivo videti pri drugim branju. Bom pa še kot v tem, da govorimo, da bi lahko občinsko upravimo še kakšne bolj rečemo temu bolj nove pristope pa reševanje problematike, pristope bom naštel samo dva, o katerih govorim že nekaj časa. Ne. Eno je na ravni krajevnih skupnosti, za katero vsi ugotavljamo, da so na ravni investicij neučinkovite in da bi lahko bile več. O tem sem govoril tudi na odboru za finance, je, da bi lahko resno razmislili o uvedbi participativnega proračuna na ravni krajevnih skupnosti, morda letos pilotno na eni, pa potem naprej na drugi in bi mogoče tukaj lahko večji splen value for money imeli na podlagi investicij na ravni krajevnih skupnosti. Smo pa zdaj pri vrtcih, a ne pa zdaj bom tukaj kolege na mojih desni oziroma levi, kakorkoli pogledam. Mi smo imeli en zelo zanimiv sestanek, kak mesec dni nazaj v prostorih krajevne skupnosti Loče, na katere smo očitno vsi pozabili. Ne. Jaz meni še nismo njim zapustili in vem, da takrat je bilo veliko boja, ali bosta oba dva vrtca noter, ali pa bomo ne vem kaj vse. Ne. Ja, kolegi, dan ste pa nekaj čudno tiho ne, in se sprašujem, kje se je zgodila ta ognjevita borba za, tudi za vrtec v Ločah in da ali bomo zidali oba dva skupaj ali pa ogen v strehe. Ne. Jaz moram priznati, da recimo tudi pri reševanju problematike vrtcev obstajajo različni modeli. Eden je ta, da čakamo na kakšen spis, eden je ta, da recimo poskušamo s kakšno kreativno rešitvijo, kot so recimo javno-zasebna partnerstva, v katerih bi se dalo več podebatirati in poskusiti najti različne možnosti. Tudi o tem smo na tem sestavku govorili, škoda nismo pisali zapisnika, bi se moči lažje popomnili, kaj bo. Za konec bi rad citiral predgovor v proračunu, da bomo seveda z veseljem v rebalans zapisali vse prihodke, ki bodo pomenili za nekaj kakšne nove, že dolgo načrtovanje in pričakovanje investicije. Jaz se s tem strinjam, bi pa želel vedeti, katere so te investicije, kakšne so prioritete teh investicij, ker zadnja stvar, ki bi pa želel, je, da bomo pri naslednjih kakšnih izmed rebalansov postavljeni pred fakt, to smo prijavili na razpis, zato smo dobili sredstva, zdaj pa te, ki to želite. Ne? To se mi zdi, da je nekaj, kar ni fair do nas občinskih svetnikov in bi želel samo vedeti, kakšne so te prioritete, kdo jih je določil, kako smo se za njih odločili in zakaj. Hvala. Tudi jaz bi rad vedel, na katere razpise smo lahko prijavljali. Imamo. Govorimo o vrtcih, govorimo o obnovah cest, govorimo o vodooskrbi, o 7 milijonih evrov, ki so bili tam prej omenjeni pa so šli. V nepovrat, verjetno, upamo, da ne, no. Poglejte, biti vedeš je zelo težko na svetu. Dogovor še ni sklenjen. To bo, naj bi, rok je 15. december. In z veseljem bomo, ko bomo vedeli, kaj bo država, kateri nabor razpisov bo ponudila, bomo z veseljem se prijavili. V tem trenutku sicer preko Rasarja potekajo pogovori, ampak vse še je v fazi dogovarjanja in ko bomo vedeli, se bomo lahko pogovarjali. Je pa to seveda naloga občinske uprave, ne občinskega sveta. Ne, teda. Gospod Hren? Hvala lepa za besedo. Rad bi komentiral, zakaj se odbor za podeželje odločil, da bo pod
postavko ukrepi lokalne kmetijske politike predlagal občinskemu svetu oziroma občinski upravi amandma, po katerem bi ta delež povečali z 19.000 na 30.000. Gre za to, da so sredstva za kmetijstvo v zadnjem času kar močno padala in da nismo več primerljivi po glede na višino sredstev, ki jih v te namene dajemo z občinami v naši okolici. In bi bilo dobro, da bi na to postavko dali malenkost več denarja, kajti moramo vedeti, da smo ipak, da smo podeželska občina, da je naše podeželje en važnejših delov naše občine in da če hočemo stopiti do naših, do podeželja, do naših proizvajalcev hrane, moramo znati tudi iz občinskega proračuna nekaj ponuditi. Tako pa na teh razpisih, na katerih je tako malo denarja, praktično ne pridemo do višine financiranja, niti do višine DDV-ja. Zato predlagam vam, spoštovani svetniki in pa tudi občinski upravi, da ta amandma spremete in na ta način podprete Konjiško podeželje in pa samo oskrbo hrane v Slovenskih Konjicah. Hvala. Hvala lepa, gospod Satler. Dva stavka kolegu Štromajerju. Prej gospod Tone Offenthal še kolega rekel, tisto, kar želim še jaz enkrat ponoviti. Ne delamo iz teh vrtcev politične dileme. Tudi sam sem bil v Ločah prisoten na tem sestanku. Ja, pogovarjali smo se, izrazili smo skrb. To je prišel tudi do župana. Zdaj, če si kolega prečital gradivo, si lahko tudi videl, da na odboru za družbene javnosti je ravno iz naše vrste svetnikov Slovenske demokratske stranke prišla pobuda in smo razpravljali o vrtcih. Celo tako je bilo rečeno. Glede na to, verjetno se ne vta gradila istočasno, ampak sigurno pa v zelo bližnjem blizbu zaporedju. Torej smo rekli, naj se ne ločijo standardi in ravno ta beseda, ta stavek, ki je uporabljal notri v gradivu, torej naj bi bila izhodišča enaka, torej Loče, Konjice. Govorim o tem, da v Ločah ne bi govoril v nekem prizidku, o neki sanaciji, o nečem, kar ni dobro za prihodnje, ker vemo, kaj pomeni sanacija, da to dolgoročno pomeni večji strošek, če greš novo gradijo, moš kot energetsko učinkovito, skratka in tako naprej. Tako da, ja, tudi ta stran je za vrtce. Vrtec Slovenske Konjice in vrtec Loče. Mi smo tudi edni izmed 15.000 teh občanov, tako da zdaj tu politične točke pa neke reference se mi zdi nesmisel. Bi pa, če sem pri besedi, če dovolji gospod župan, malo komentiral. Res je, proračun je tako je, oziroma predlog, danes govorimo o predlogu v prvem branju, sigurno je lažje spostaviti odhodke, kot pa pridobiti na prihodkovni strani. Vesel sem eno stvar in sicer to, da je uspelo za krajevno skupnost zagotoviti 20.000 evrov na postavki, ki je zelo podhranjena, torej vzdrževanje javnih poti. Predvsem na tem delu bi pa imel konkreten predlog in sicer postavka vzdrževanja mestnih središč, imam predlog, da se je premenuje, vzdrževanje mestnih in vaških središč, ker le tako bo imati 15.000 občank in občanov in bomo torej mešani in potem vaščani skupaj občani. Teda se zmanjša za 20.000 evrov in se odpre nova postavka. In sicer postavka vzdrževanje objektov, ki so v lasti krajevni skupnosti, torej nepremičnin, ki so v lasti krajevni skupnosti. Jaz lansko leto na tem mestu predlagal to, namreč govorimo danes o kulturnih domovih in pa o domih krajanov. To je infrastruktura, ki je pač potrebno z minimalnim stroški vzdrževati. Zdaj, ko se spremlja proračun, je sredstva treba namensko uporabljati. Tist trenutek, že tisti, ki imajo to infrastrukturo, to kršijo, ker pač treba tam nenamensko vložiti v neke vzdrževalne stroške in to damo v postavko, ko vem, funkcionalno poslovanje. Ko gre nekdo gleda bilanco potem prihodkov oziroma uporabe teh sredstev, katere so namenjene, krajevne skupnosti lahko dobi različno mnenje. Torej predlagam, da se postavka premenuje in se odpre novo postavko, katero se iz te postavke preusmeri 20.000 evrov in se potem po nekem ključu razdeli med krajevne skupnosti, katere imajo vlasti in v upravljanju to infrastrukturo. To z moje strane. Prav zapisano. Še želi kdo razpravljati? Gospod Levert. Hvala za besedo. Mislim, da je treba kolega Lajšček je omenil stroške dela, pa tudi kolega Štromajer z vidika rasti stroške dela povezavi z vrtci ali pa javno upravo. Se mi zdi to korektno povedati sledeče, da se ti stroški dela dvigujejo izključno zaradi sporazuma med sindikati in vse tako jaz razumem, med sindikati in vlado. In
se mi zdi nekorektno, ne, kar reči pavšalno, to račun zvišuje stroške dela, ne, ker je treba poznati ozadje. Konec konca vaš minister je to spogajal, kako je spogajal, in z tega vidika se dogovorijo stroške dela. To se mi zdi korektno, da se to pove. Hvala. Hvala. Še želi kdo razpravljati? Gospod Gumzej. Še moje imeno, tudi jaz sem bil na tistem sestanku, prej sem nič govoril zdaj, kjer je politične opcije, kdo pripada. Res je, da smo vsi za to, da bi se vrtci naredili, ne. Res pa je to, da ne vemo, ki bi narod vzeli. Ne. Pa tule bi pa eno stvar zadal, če možno tudi iz te postavke urejanje mestnih središč, če jo malo zmanjšati, in bi dali eno postavko ureditev sanitarjev v telovarni se osnovne šole Loče, ki je bila pri prejšnji sanaciji, bi rekel, izuzeta, glede na to, da je investicija bila manjša za 20.000 evrov, mislim, da bi se dalo 10.000 urediti nekje, da bi se te sanitarije uredile, ker mislim, da v naslednjem inšpektorskem nadzoru telovadnica ne bo več odprta. Hvala. Hvala, zapisano. Zanimiva ideja. Še želi kdo razpravljati? Gospa Vozlič. Vidim postavko promocije občina Slovenske Konjice, katere se prej kolega tudi dotaknil, je višja. Ne? Ali se ta zona naša mogoče na 870-letnico Konjic? Točno tako. Tisti, ki je prebral, to vidi. Hvala. In predvideno je zdajnega zbornika. No? To je to. Še želi kdo razpravljati? Gospod Levar, čist na kratko. Zdaj, ko so postavljene postavke, da je samo recimo, vidim na postavki, lansko leto je Liče Kartuzija pridobila status menika državnega pomena, ni pa na tej postavki izdrževanja tega spomeniškega varstva predvideženega nič. Ne. Jaz bi mogoče z tega vidika, če se da kakšna možnost predlaga, da se mogoče tu pa najde kakšna sredstva za to. Če že imamo ta naziv, da se lahko potem tudi mogoče s razpisom pristopi. Moram reči tako, da tudi proračun lokalne skupnosti v tej situaciji sledi usmeritvam državnega proračuna, kjer je čista nula. Na kratko. Še želi to razpravljati? Če ne bi vse te pripombe, ugotovite predloge in tudi tehnične popravke na prihodkovnem delu, ki jih je gospa Nada že omenila, občinska uprava pregledala, poskušali upoštevati, tako da bomo potem čez 14 dni, 3 tedne imeli en izdelek, ki bo že bolj podoben končnemu predlogu proračuna, ki ga bomo obravnavali na naslednji seji, se pravi za drugo branje. Zanimivo je to, da je pri odborih večji del šlo gladko skozi, pa se potem pojavljajo pomisleki ali pa novi predlogi. Tako da, eni so slišati kar smiselni, verjetno tudi izvedljivi. Nekateri so pač takšni, da so bolj posledica preslabega poznavanja vsebine, kaj se za tistim skriva. In se bo tudi to pojasnilo, kje se kaj nahaja. Ni nujno, da nečesa ni, kar ni tu izrecno zapisano. V mislih imam tole ureditev vodovodov, ne, to je čisto na drugi postavki, se skriva, ker čisto vsaka drobnarija pa v proračun ni zapisana in tudi ne more biti. Ne. Če ni več razprave, potem predlagam, da glede na to, da smo imeli, v bistvu gradivo je takšno, kot je bilo na odborih, gre za prvo branje in da vse te pripombe, ki smo jih danes slišali, zapisali, predebatiramo, prevrednotimo in potem pridemo do končnega izdelka. Predlagam pa sprejem proračuna v prvi obravnavi in potem seveda imamo čas do druge obravnave. Kdo je za takšen sklep oziroma sprejem odloka o proračunu občine Slovenske Konjice za leto 2016 v prvi obravnavi? Kdo je za? Devet za, proti? Proti pa nihče. Ugotavljam, da je odlok o proračunu občine za naslednje leto v prvi obravnavi sprejet. Hvala lepa, gospe Nadi. Mi pa prehajamo na četrto točko. To je predlog sklepa o spremembah in dopolnitvah sklepa o financiranju političnih strank. Pri peti točki pa imamo, v bistvu je to
tole imam jaz rahlo zmešnjavo. Ja, pri četrti točki imamo dva sklepa, to je predlog sklepa o spremembah in dopolnitvah sklepa o financiranju političnih strank in pa predlog pravilnika o sredstvih za delo svetniških skupin in samostojnih svetnikov občinskega sveta občine Slovenske Konjice. Za kratko uvodno predstavitev združeno za oba pravilnika bi prosil gospod Smiljano Sirc Vipotnik. S predlaganim sklepom se spreminja višina sredstev namenjenih za financiranje političnih strank, ki znaša 0,25% sredstev, ki jih ima občina opredeljene po predpisih, ki urejajo financiranje občin in s katerimi lahko zagotovi izvajanje ustavnih in zakonskih nalog. Veljavna višina je sedaj 0,15%, predtem pa je bila višina 0,3%. Pri predlogu pravilnika so bili upoštevani predlogi in rešitve podane na obravnavah delovnih teles. Višina sredstva za materialne stroške svetnikov je po predlogu določena v odstotkih in znaša 0,05%. Če to, hvala. Predsednik komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja ter administrativno zveve, gospod Jože Hlačar. To se pravi, kvije si je upravnaval to zadevo in predlaga, da se kot je sprejme. Govorimo o obeh zadevah, se pravi predlog sklepa in pa pravilnik. Ja. Drugo pa je to, da je predlog pravilnika, ne, ki je bil sprejet februarja, moral se uskladiti na določenih točkah in ta predlog je pred nami. In predlagamo tudi, da se ta pravilnik o sredstvih za delo svetniških skupin in samostojnih svetnikov občinskih svetov občine Slovenske Konjice sprejme. Hvala lepa. Odbor za finance in premoženje, gospod Stane Frim. Tudi odbor za finance in premoženje predlaga občinskemu svetu, da sprejme sklep o spremembah in sklepa o financiranju političnih strank in pravilnik o sredstvih za delo svetniških skupin in samostojnih svetnikov v predlagani obliki. Hvala. Hvala lepa. In še statutarno pravna komisija. Predlaga občinskemu svetu sprejem sklepa o financiranju političnih strank ter pravilnika v sredstvih za delo svetniške skupine samostojnih članov. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Gospod Kolar. Zdaj, ker se ta predlog v bistvu nanaša na delitev sredstev in na financiranje političnih strank in pa samostojnih svetniških skupin oziroma članov občinskega sveta, ker v velikem delu vpliva pač na financiranje vsaj treh neodvisnih svetnikov, ki sedimo v tem občinskem svetu, smo se mi želeli v bistvu dodatne informacije posvetovati in dobiti nekaj tolmačenja v smislu razlogov za takšno delitev in učinek na delitev sredstev oziroma na vir financiranja za delo samostojnih občinskih svetnikov. Zdaj, ker tega sestanka pač ni bilo, in ker tudi tista zakonska obveza oziroma uskladitev, za katero je bila občina pozvana, da ta pravilnik uskladi, se ne nanaša na del dobitev sredstev in financiranja, vse v tem delu ne, sem si jaz poskušal zračunati sam, bi pa bilo dobro, mogoče, če nam lahko do drug pojasni, kaj to pomeni kot finančno posledico za tri občinske svetnike, ki smo kot samostojni občinski svetniki. Lahko se na kratko pozamem, pa mi samo potrdite, če imam prav ali pa ne. Skratka, po zadnjem pravilniku sem bil upravičeni do financiranja 42 evrov na mesec, kar je približno, če se prst bom rekla, ena slaba polovica tistega, kar pripada občinskemu svetniku stranki. Kar na letni ravni znese okoli 450 evrov, se pravi za pravno svetovanje in za materialna sredstva za delo treh občinskih svetnikov v tem občinskem svetu, se pravi vsak 450 čez prst. Zdaj, po novem predlogu se ta sredstva pač drastično zmanjšujejo in pridemo iz financiranja 42 evrov na mesec na eno tretjino tega na 14 evrov na mesec. Kar pomeni, da bo vsak občinski svetnik, samostojni občinski svetnik, ki tukaj le sedimo, prikrajšan za 330 evrov. Oziroma sredstva v višini 3x 330 evrov, kar je slabih 1000 evrov, se bodo prerazporedila iz financiranja treh občinskih svetnikov k političnim strankam. Se pravi, če jaz prav razumem,
bomo mi trije tukaj pač ob 330 evrov vsak, zato da bomo stranke dobile 1000 evrov več na naš račun. Sicer ne gre za neka drastična sredstva in brez tega bomo tudi preživeli, ampak je pa prav smešno, ko govorimo na koncu, da se delimo 20 tisoč evrov v tem občinskem svetu za delo političnih strank in pa občinskih svetnikov in zmanjšujemo vsakemu samostojnemu občinskemu svetniku financiranje 450 evrov na 150 evrov na mesec, na leto. Razliko pa dajemo političnim strankam. Takšen je moj hiter izračun, se pravi, res je tudi, da bojo ostali posamezniki, ki so bili upravičeni kot občinski svetniki, na nič cela 15%, zdaj dobili samo nič cela nič 5, ampak bo tisti glavni delež šel k njihovim političnim strankam, kjer se pa ta delež povečuje iz nič cela 15 na nič cela 25. Kar pomeni, da se prerasporedi cirka 8 tisoč evrov iz fonda občinskim svetnikom kot fizičnim osebam na račun političnih strank kot pravne osebe. S tem, da se pač trem občinskim svetnikom samostojnim, ki niso stranka, vzame 1000 evrov, pa se da političnim strankam. Takšen je zdaj finančni učinek tega novega pravilnika. Sem da podarjam, da ti poziv za uskladitev tega pravilnika se ne nanaša na ta del o financiranju v nobenem delu. Se pravi, to ni bil razlog. Razlog je pač nekaj drugi, verjetno kakšno, ne vem, nagajanje ali dokazovanje svojega prav. Da pridobljene pravice, s katerimi se itak nismo strinjali že v začetku tega leta, ko smo ta pravilnik sprejemali, ker so pač politične stranke favorizirane kar dva za isto delo, ki ga vsi upravljamo tukaj noter kot občinski svetniki. Zdaj pa dajemo še trikrat manj, zaradi tega, da bodo politične stranke dobile 1000 evrov več na letni ravni. Se pravi, 20 tisoč evrov delimo. Ne? In jemljamo občinskim svetnikom, samostojnim, trem vsakem od 330 evrov, da dobijo politične stranke 990 evrov več. Zdaj pa, če je moj izračun napačen, ker izračunov nobenih ni noter v pravilniku, tudi v pozivu, da se te zadeve razčistijo in poskušamo jih razumeti skupaj in jih pravilno tolmačil, pač neke želje in volje potem ni bilo, je zdaj v bistvu verjetno opcija samo to, da mi kdo pojasni, da jaz nimam prav, no, pa mi drugačen izračun da. No. Sicer pa, da bodo vsi občinski svetniki seznanjeni, kaj pomeni ta pravilnik. Hvala. No, jaz vam ugotovim, da je gradivo šlo čez vse odbore. Zdaj ne vem, na koga se nanaša tist poziv, če se to nanaša na mene. Je moj urnik takšen, jaz sem vam povedal, fanta, da tisti teden praktično nisem bil tukaj. Nisem jaz pristojen, da razpravljam v imenu odborov in članov odborov o gradivu. Jaz se vsebino nisem spuščal. Tako da, pač, recimo temu demokracija, ne? Vsi, vse, čez odbor je šlo, slišali smo predsednika odbora in zdaj ne vemo, o čem se zdaj sploh pogovarjamo, še tu zdaj, vsebini. Replika, kratka. Razumem, da je moj izračun pravilen. Jaz v bistvu nisem pričakoval, da se moramo ravno z vami, gospod župan, pogovarjati, da se pogovarjamo tudi s tem, ki pravilnik pripravlja, pa to potomačil, ne? Je bilo čisto v redu in bi vsi razumeli vse isto, ne? Zdaj pač razumem, da je verjetno moj izračun pravilen, demokracija je pač takšna, ki tudi sam priznavam. Ne? Kaj se v zapisniku tiče, samo da repliciram. V zapisniku piše noter sklep, ne, ne piše ločena mnenja in razprave, detajle in sklepi so res takšni, kot so. Ne? In prav mi je žal včasih, ko tam ne poslušam kolegice, ki bere zapisnike svoje seje, ne? Kjer večina pač potrdi neki sklep, čeprav vem, da se večina, mislim, posamezniki ali pa kvalificirana, ta smočna večina ne strinja za vsem, ampak je preglasovana. Ampak takšen je sistem demokracije in ga priznavam. Jaz pa tukaj zdaj samo javno pojasnjujem nekaj, kar sem želel dobiti od koga drugega. Hvala. Hvala, gospod Štromajer. Ja, hvala za besedo. O tem sem jaz že čist preveč razpravljal, da vem že sam sebi na živce, ampak bom kljub temu povedal dve stvari. In sicer, gradivo, ki je bilo pripravljeno, je netočno, če ne že zavajajoče. Zakaj? V predlogu pravilnika piše sprejete sklepa, sprej pravilnika pomeni uskladitev ureditve delovanja svetniških skupin in svetnikov z napotili ministrstva za javno upravo. To deloma drži, deloma pa ne in je zato zavajajoče. Zakaj? Ministrstvo za javno upravo je povedalo, da je trenutno financiranje lahko utegne imeti narava prikritega financiranja političnih strank. To je bil prvič, drugič je pa tudi ministrstvo za javno upravo povedalo, da ni nobenega pravnega temelja, na podlagi katerega bi bili izvoljeni člani občinskega sveta različno upravnavani.
Zato smo mi morali najprej spremeniti dinamiko financiranja. Na kar sem jaz opozoril, smo kolegi svetniki vložili amandmaje, ki ste jih kolegi, nam, kolegi gladko povozili, kljub temu, da sem govoril, da gre za nekaj popolnoma nezakonitega, ampak ste uporabili, kot bi že vam rekel, demokratično moč, argument moči namesto moč argumenta in ste pač preglasovali, kar pač lahko naredite, ampak pač to še vedno ni argument moči. Sedaj se potem izkazalo na MJU, da smo imeli prav, bi mi mogli spremeniti dinamiko, da ne bi prihajalo do prikritega financiranja političnih strank, za kar ste sicer na zadnji seji ugotovili, da pa to pa vi ne bi na ta način, zato je bilo sklep pravilnik umaknjen z dnevnega reda in ste na to še dodali noter nov sklep o financiranju političnih strank, ne samo pravilnik, kot je bilo prvič predlagano in noter napisali, da, da spreminjamo pravilnik o financiranju, sklep o financiranju političnih strank zaradi uskladitve, zaradi sprememba pravilnika o delu svetniške skupine. Ponovno zavajamo, namesto da je pošteno napisali, zato ker smo se odločili, da bomo več denarja iz proračuna namenili za politične stranke. Ok, tudi to je pač predlog, župan kot predlagatelj predlaga, jaz predlagam, da z občinskega proračuna gre več denarja za politične stranke. Ok, fair enough, tudi to je demokracija. Ampak lahko to vse pošteno napišemo v cilj sprejetja sklepa. Se pravi, če zelo kratko, če to še dodam kolega Skolar, jaz sem občinsko upravo pisno zaprosil za simulacijo, kakšne so te finančne spremembe, žal ja nisem dobil, čeprav smo, ko smo to materijo prvič obravnavali, dobil razlogi so tako različni, ampak vaši izračuni so kolega isti kot moj. Če zaključim, zaradi tega, ker pač očitno ni dovoljeno, da se sredstva za delovanje svetnikov nakazujejo direktno na TRR političnih strank, ste se odločili, da bodo ta sredstva zmarginizirali na majhno višino in to razliko namenili za financiranje političnih strank, da pač tega ne boste rabili prikrito početi. Najmanj, kaj bi pričakovali, da se nam neodvisni svetnikom nekdo upraviči, ker smo bili par mesecev zelo po krivici neenako obravnavani, ne pa da se nas zdaj še finančno kaznuje za to, ker pač se nekdo tako odločil. Jaz bom predlaganim sklepom nasprotoval, saj sem mnenja, da v času, ko ni denarja za veliko stvari, za katere bi občina morala zagotavljati, ni nobene potrebe za dvigovanje finančnih sredstev za politične stranke. Hvala. Hvala lepa, gospod Pavlič. Ja, hvala. Kolegu Kolarju sem se čutila nekako nagovorjeno kot članica statutarno-pravne komisije in sicer naša komisija se je s tem predlogom večkrat na večjih sejah tudi ukvarjala in to, da nekako ni izraženih ločenih mnenj ali pa da nekako ne zajemamo vseh mnenj, bi rekla, da to ni, ne drži čisto tako, ker se tudi v vseh zapisnikih dobro razbere, kakšno so bila mnenja članov. Tudi na zadnji seji smo pa soglasno potrdili ta predlagan predlog tega pravilnika. Ok, hvala. Gospod Frim. Hvala za besedo. Glede, da je bilo govoreno, da so se zdaj neka sredstva povišala na račun drugih, ne? Je pa treba povedati, da v letu 2014 je bilo za politične stranke namenjeno 0,3 sredstev primarne porabe. Ne? V tem predlogu za 2016, tako kot je v tem predlogu in proračunu, je pa ta znesek manjši za politične stranke 0,25%. Tako da govorimo o zmanjšanju 0,5%, kar pa je res preneseno na postavko za delo svetnikov. Ne? Tako da glede teh razmerij o povečanju sredstva za stranke, res pa je, da leto 2015 pa ni bilo primerljivo, ker je pa šlo za to spremembo, ki ni bila zdržna. Hvala. Hvala lepa. Še želi kdo razpravljati? Replika. Ok, na kratko. Replika, kolega Fim. Kolega Fim, kot veste, smo iz 2014 na 2015 A imeli lokalne volitve, B prvič po dolgom času dobili neodvisne liste v občinski svet, C spremenili oba dva pravilnika in posledično zdaj to zvišujemo. Zavajanje, da gre iz 0,3 na 0,25 je milo rečeno smešno, ker se je vmes sklep sprejel in ne rabite tu zdaj nastopati za kamero, da temu ni tako. Čisto pa nisem razumel tega. Zdaj. Kaj me volitve veza za tem sklepom? Da smo potem mi spremenili te sklepe in da pač to je pozabil povedati v svoji razpravi. Ja. Ampak 0,3 še vedno ostane. Sredstva se v sumi niso povečevala. Ja? Ampak odvisno od namena, namen pa ni mislim ostalo. Zdaj se pogovarjamo o senci. 0,3 je ostalo, ki se razdeli na 0,25 za delo političnih strank. Ostalo se pa nameni za materialne stroške. In to je to. Konc debate.
Še želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne. Kdo? Gospod Kolar. Zdaj, če govorimo o spremembi, govorimo o spremembi obstoječega na današnji predlog novega. In sprememba obstoječega pomeni plus 0,1% za politične stranke. Govoriti za leto, dve, pet, deset let nazaj, ne, meni je brezpredmetno. Ne. Se pravi, povečujemo sredstva iz 0,15 na 0,25. In razlog za to ni pozivno, da moraš to uskladiti pa narediti, ne. Ampak je v bistvu drugačno. Ne. Ampak politične stranke dobijo pač na ta račun 8000 evrov več, kot je govorito 2015. To je dejstvo. Hvala. Nisem tak pametne, bi to razumel. Ugotavljam, da ni več razprave in predlagam občinskemu svetu najprej, da sprejme sklep o spremembah in dopolnitvah sklepa o financiranju političnih strank. Kdo je za? Kdo je za? Trinajst za, proti? Dva. Proti dva. Ugotavljam, da je sklep sprejet. In pa drugi, predlagam, da občinski svet sprejme pravilnik o sredstvih za delo svetniških skupin in samostojnih svetnikov občinske sveta občine Slovenske Konjice. Kdo je za? Dvanajst za, proti? Dva pa proti. Tudi tu ugotavljam, da je pravilnik z večino glasov sprejet. Hvala lepa poročevalki. Mi pa prehajamo na peto točko, to je predlog sklepa o nameravanem odkupu deleža družbe Komunala Slovenska Bistrica. Uvodno predstavitev bi prosil Urško Udovičič iz medobčinskega urada. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem skupaj. S predlaganim sklepom občina Slovenske Konjice namerava odkupiti delež družbe Komunala Slovenska Bistrica d.o.o. v višini 0,2% deleža občine Slovenska Bistrica, kar znaša 398,25 evra. Nameravan odkup daje pravno osnovo za investicijsko vlaganje občine Slovenske Konjice v infrastrukturo za izgradnjo centra za ravnanje z odpadki drugega reda Slovenska Bistrica in pa za kasnejšo podelitev neposredne koncesije za izvajanje javne službe na področju obdelave in odlaganja mešanih komunalnih odpadkov. Investicijsko vlaganje obsega objekte sortirnice z upravnim objektom z vso tehnološko opremo, letne kapacitete 20.000 ton, objekte kompostarne letne kapacitete 6.000 ton ter odlagalnega polja volumna 200.000 kubičnih metrov in ureditvijo zunanjega okolja. Investicijo je vodila občina Slovenska Bistrica od leta 2010. Trenutno zaključujejo poskusno obratovanje in z decembrom pričnejo z rednim obratovanjem CERA. Investicijska vrednost projekta znaša slabih 13.700.000 evrov. Sofinancerskih sredstev, se pravi kohezijskega sklada in proračuna Republike Slovenije, sta bila v višini 9.500.000 evrov, medtem ko je delež občin v višini 1.800.000 evrov. Delež občine Slovenske Konjice znaša 20,73, določen je bil z pogodbo k sofinanciranju iz leta 2008, kjer je ključ delitve predstavljalo število prebivalcev in pa količina odločenih odpadkov v letu 2007, kar predstavlja višino 373.424,87 evra. Hvala. Hvala lepa. Odbor za finance in premoženje, gospod Stane Frim, prosim za mnenje odbora. Stane, prosim za mnenje odbora. Odbor za finance predlaga občinskemu svetu, da sprejme sklep o nakupu deleža družbe Komunala d.o.o. Slovenska Bistrica iz navedenih razlogov.
Hvala lepa. Odbor za komunalno infrastrukturo, okolje in prostor, prosim za mnenje odbora k predlaganemu sklepu. Hvala za besedo. Odbor je obravnaval predlog sklepa o nakupu deleža družbe Komunalna d.o.o. Slovenska Bistrica in ga daje občinskemu svetu v sprejem. Hvala lepa. Še statutarno pravna komisija, gospa Klamfer. Statutarno pravna komisija potrjuje in predlaga občinskemu svetu sprejem sklepa o nameravanem odkupu deleža družbe Komunalna Slovenska Bistrica. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Ugotavljam, da ni gospod Ofentavšek. Ja, mogoče, župan, mogoče to paše, kam zdaj rekel, ali pa ne paše. Mislim si, da bi mogoče vzeli kako banuto, pa da bi malo več o cero to povedli Slovenski Bistrici, da bi se, da svetniki vsi malo več vejo o tem. Mi zdaj kupujemo ta delež, ker ga moramo kupiti zaradi tega pa tega, v bodoče vemo, kam bomo vozili, zakaj bomo morali tam voziti, pa to mislim, da bi fajn bilo, če vzememo na minuto, pa če to lahko nekdo pojasni. Ta investicija oziroma projekt sega v letu 2008, takrat, ko se je odločalo, tudi ko se je podpisala pogodba o sofinanciranju investicije, je občina Slovenske Konjice po operativnem programu sodila pač v Slovensko Bistrico in se je pač takrat je bila predvidena za odlagališče Cero Pragarsko. In zdaj odstopiti oziroma od te pogodbe oziroma neizvajanja te pogodbe pač prinaša neke pravne ne spore oziroma pač pravne posledice, ne, plus tega pa tudi verjetno zamudne obresti. V glavnem gradivu je priloženo poročilo občine Slovenske Bistrica, dejansko o celotnem poteku investicije, vrednostih, tako da ne vem, če mogoče kakšno vprašanje, kaj vas zanima bolj podrobno je. Ne, sem mislil, da nas plošno bo odlagališče Cero, mogoče župan Kero rekel, ali pa direktor, ko je tam gor, ne, ker Da mi v bodoče, kam bomo vse te odpadke vozili in kaj se to dogaja, da smo mi tam solastniki toliko in toliko in sem pa to smislil, da mu nekdo malo rekel. V bistvu, jaz mislim, da se je to na odborih dovolj podrobno obravnavalo. Nima smisla zdaj tule razpravljati pa iskati neke podrobnosti. V bistvu, gradivo je, ne, predstavljeno vse, kaj ćemo zdaj brati to gradivo, še enkrat. Predlagam, glede na to, da neke razprave ni in da ste seznanjeni, v gradivu je pa vse napisano podrobno. Ne? Ja, številke brati. Se pravim, leta 2008 smo pristopili temu projektu in pač je treba izvesti ta projekt. Zdaj pa, ali bomo mi zdaj podelili koncesijo Ceru Pragarsko oziroma Komunali Slovenska Bistrica, pa se lahko potem tudi kasneje debatira. Ne. Zdaj je bistvo tega sklepa je pač, da je damo pravno osnovo, da lahko občina Slovenske Konjice sploh investicijsko upraviči ta vlaganja in potem tudi morebitno nadaljno podelitev koncesije. V bistvu gre za to, da lahko sprovedemo pogodbene obveznosti. Drugače pa ne moreš, če nimaš minimalnega solastniškega deleža. Ne? Jaz sem mislil, da naši kusine vejo, da dejansko občina Slovenske Konjice bo in naša komunala bo vozila te ne, odpadke na cero v Slovenska Bistrica. Ampak če to pa na nas sprejmamo, potem pa nimamo možnosti tudi nazaj kaj dobivati, ne? Poglejte, jaz smo res zašli. Ta sklep se nanaša samo na to, da lahko v formalno pravnem smislu sprovedemo tisto določilo pogodbe o sofinanciranju Cera na Pragarskem. Vse ostalo je stvar kasnejših pogovorov že. Mogoče sem to, kar je gospod Ofentavšek verjetno namigoval, da z investicijo v Cero je potem občina Slovenske Konjice tudi upravičena do najemnine, ne, ki ga bo iz tega dobila mogoče tudi kot potem nek dodaten vir sredstev, ki se lahko potem tudi vlagajo nazaj pač na tem področju. Ne, mogoče sem to. Ok. Predlagam občinskemu svetu sklep o odkupu deleža družbe Komunala Slovenska Bistrica v predloženi obliki, kot je to 0,2
procenta. Kdo je za takšen sklep? Ugotavljam, da je sklep soglasno sprejet, prisotnost je pa 17 za, proti? Proti pa nihče. Hvala lepa, poročevalki. Smo pri šesti točki, to je predlog sklepa o spremembah sklepa o določitvi cen programov predšolske vzgoje, število otrok v oddelkih in rezervacij v javnih vrtcih občine Slovenske Konjice. Uvodno predstavitev bo opravil gospod ravnatelj Tomaž Popovič. Hvala za besedo, lepo zdrav sem skupaj. Jaz bi v kratkem predstavil pač predlog cen programov za vrtec Slovenske Konjice, ki je nastal, kot smo že tudi danes slišali, zaradi dogovora vlade in sindikata o dodatnih ukrepih in se nanaša predvsem na stroške dela, ki se postopoma vračajo v predhodno stanje. Se pravi, govorimo v plačah, ki zauzemajo 80% cene programa. S 1.12.2015 pač zaposleni pridobijo pravico do plače glede na napredovanje na nazive in razrede. V našem vrtcu je napredovalo 14 vzgojiteljic, 38 zaposlenih pa v plačne razrede. Kar pomeni, da se bo ta strošek, se pravi, z te postavke plače z decembrom povečal za 5,14%, da je ta procent v primerjavi mogoče z drugimi vrtci dosti visok, na to vpliva tudi struktura zaposlenih, se pravi, visoka delovna doba zaposlenih, da tako rečem, ne, in veliko nazivov in veliko plačnih razredov visokih. Hkrati se bo tudi sprostila višina regresa, se bo povečala, ki je tudi eden izmed višjih postavk. Eden izmed razlogov je tudi, pač, da je dosedanja cena programov bila izračunana na podlagi 33 oddelkov, tako kot je bilo tudi predvideno. Veste, da smo letos tudi začeli z 31 oddelki, ne s 33, kar je pomenilo, da smo dobili tudi manjšo vsoto denarja pač. In smo že tudi v tem času mogli znotraj vrtca narediti nekaj rebalanse, da smo lahko za to vsoto pač, da vidimo konec leta. Zaradi tega smo se trudili, da smo kolikor se dal te stroške zniževali, materialne. Na ceno imajo večji vpliv tudi strošek živila, ki se ta strošek se poveča z vsakim novim javnim razpisom, ki je vsako leto in pol. Posledica tega, da je višji, je tudi to, da uvajamo ekološka živila in lokalno pridelano hrano, kar je zelo pomembno tudi za kakovost v vrtcu. Zaradi tega tudi hkrati predlagamo, da se dvigne dnevna cena živilna otroka znotraj ekonomične cele iz 1,57 evra na 1,65 evra. Tako da, glede na te spremembe, je naš predlog, da se povečajo cene za 1.12. za 5,7%. Zdaj bi pa mogoče še podaril o tem, da cene so se leta 12 in leta 13 znižale. Leta 13 so se znižale za 3,15%, leta 13 za 1,88%, se je pa za 1% potem leta 2013 zvišalo še nazaj. Mogoče tudi to še, da smo cene glede na to, da so po različnih starostnih obdobjih cene niso enakomerne, ampak so različne, smo jih povečali sorazmerno in smo s tem razbremenili najbolj ceno prvega starostnega obdobja, ki je že tudi v osnovi najvišja, ne, in je potem tudi za starše, bom rekel, najtežje sprejeti ali pa to omogočiti. Če pa mogoče samo še to povem tudi, da fizično ali pa konkretno, kaj to pomeni, recimo, če opazujemo tretji razred, plačilniki so povprečju starši, se bo na prvem starostnem obdobju za plačilo staršev poznalo 1,78 evra, se pravi višja cena, pri drugem starostnem obdobju bo 3,41 evra in kombiniran oddelek 4,74 evra.
Mi se trudimo, da res, kolikor se da, znižujemo stroške, hkrati pa tudi poskušamo iskati načine, kak pristopiti staršem, kak v bistvu prilagoditi vzgojo ali pa stopiti v korak z trenutnimi razmerami družbenimi, biti bolj fleksibilni, kar se tiče dela, sodelovanja in ja, tako da kot pač po odborih smo že imeli tudi, ne, hkrati pa tudi lahko povem, da včeraj smo imeli svet vrtca, svet zavoda, na katerem je tudi pač bil ta predlog potrjen. Hvala lepa. Gremo po odborih. Odbor za družbene dejavnosti, Jure Levart. Ja, odbor za družbene dejavnosti podaja pozitivno mnenje k sklepu o spremembah cene in predlaga mestnemu svetu, da to potrdi. Odbor za finance in premoženje, Stane Frim. Odbor za finance predlaga občinskemu svetu, da sprejme sklep o spremembah sklepa o določitvi cen programa predšolske vzgoje. Hkrati je predlagal tudi, da se cene za prvo starostno obdobje zvišajo nekaj manj kot v ostalih programih, kar pa razumem, da je že bilo potem tudi narejeno. Upoštevam, ja. Super. Okay. Predsednica statutarne pravne komisije, gospod Klanfer. Tudi statutarna pravna komisija potrjuje in predlaga občinskemu svetu sprejem sklepa o spremembi sklepa o določitvi cen in programa predšolske vzgoje. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Ugotavljam, da razprave ni, zato predlagam občinskemu svetu, da sprejme sklep o spremembah sklepa o določitvi cen programov predšolske vzgoje, število otrok v oddelkih in rezervacij v javnih vrtcih občine Slovenske Konjice. Kdo je za sprejem? Hvala lepa. Ugotavljam, da je sedemnajst za, proti? Proti pa nihče. Ugotavljam, da je sklep 17 glasovi za in nihče nobenim proti sprejet. Hvala lepa ravnatelju. Gremo na sedmo točko, to je predlog sklepa o izdaji mnenja k imenovanju direktorice Centra za socialno delo Slovenske Konjice. Uvodno predstavitev in mnenje kvija za priprosil gospoda Jožeta Hlačarja. Ja, to zaprosilo je prišlo malce pozno, tako da ni moglo biti na redni delovni sestanek naš in smo potem, če to velja, se dogovorili, da se danes dogovorimo presejo o tem, ali ta predlog podpiramo ali ne. To se pravi, soglasno smo za to, torej predlog je sledeč, da občinski svet Slovenske Konjice izdaje pozitivno mnenje k imenovanju Helene Tarc-Petan za direktorico Centra za socialno delo Slovenske Konjice. Hvala lepa. Želi kdo razpravljati o predlogu kvijaza? Ugotavljam, da razprave ni, zato predlagam, da občinski svet sprejme sklep o izdaji pozitivnega mnenja k imenovanju Helene Tarc-Petan za direktorico Centra za socialno delo Slovenske Konjice. Kdo je za? Štirinajst za, proti? Proti pa nihče. Ugotavljam, da je sklep potrjen, sprejet. Osma točka, to je ta dodatni list, ki smo ga dobili na mizo. Zakon o proračunu Republike Slovenije za leto 2016 in 2017 je sprejet, pa vendar je strani skupnosti občin Slovenije včeraj smo prejeli en predlog, da bi se občinski sveti opredelili o višini povprečnine in pa tudi o odstotku po tako imenovanem 23. členu zakona o financiranju občin, ki bi naj občinam pripadajo ravno za investicije. Poglejte, čisto na kratko, po metodologiji, vse naloge lokalnih skupnosti so nekako po katalogu, jih je možno vrednotiti in po tem katalogu je znesek primerne povprečnine v tem trenutku 652 evrov in ta znesek je nekako priznan tudi strani predstavnikov vlade.
Potem smo se pa zadnjih nekaj let že pogovarjali o precej nižji povprečnini in v letu 2013 smo še imeli povprečnino 554 evrov na prebivalca, v letu 2014 smo prišli na 536 in konec leta 2014 je potem so združeni oziroma skupnost občin podpisali z vlado dogovor, da se za naslednje leto, to je za leto 2015, zniža tako imenovana povprečnina na 525 in v drugi polovici leta pa celo na 500,83 z obrazložitvijo, da bo vlada pripravila ukrepe, ki bodo pomenili na odhodkovni strani proračuna občin zmanjševanje odhodkov. In hkrati je prišlo do obljube, da v primeru, da učinki ne bodo takšni, kot so bili zamišljeni, da bodo ta sredstva zagotovljena na drug način. In seveda ocenjujemo v skupnosti občin, da je prišlo do grobega izigravanja tega dogovora in zato smo za leto 2016 ustrajali, da to vrnemo na raven iz leta 2014. Seveda kot ste seznanjeni iz teh pogajanj, se ni izcimilo kaj bolj konkretnega, kajti nam se zdi nesmiselno razpravljati o tem, ali je povprečnina evro ali dva po glavi višja, kot je hkrati ta ista vlada na drugi strani sprošča, to, kar smo zdaj govorili pri prejšnji točki, sprošča napredovanja in regrese. Pa da ne bo kdo narobe razumel, prav je, da zaposleni dobijo več oziroma toliko, kot si zaslužijo. Pa vendar je pa nevzdržno, da se na eni strani znižuje povprečnina, na drugi se pa na odhodkovni strani se še pa povečuje strošek in je ta razkorak čedalje večji. In v to tudi čedalje več slabe volje, tudi v današnji razpravi pri proračunu, vsi skupaj ugotavljamo, da so potrebe bistveno večje kot pa prihodki. In zato je prišel ta sklep, oziroma predlog sklepa, da bi tudi lokalne skupnosti podprle prizadevanja skupnosti in združenja občin ter združenja mestnih občin, da bi povprečnino vrnili na 536 evrov na prebivalca in pa da bi namesto tega 1% da bi se moral za investicije zagotavljati 4% skupne primerne porabe občin. Moramo vedeti, da smo v začetku se pogovarjali o 6% in je ta odstotek nenehno padal, s tem, da je pa ta 1% namenjen že za nadomestilo izpada v letošnjem letu. V bistvu govorimo o 3%. V tem trenutku pa imamo 2. In jaz sem to uvodno predstavitev opravil, nismo na odborih nič spravljali, odpiram razpravo, če želi kdo okrog tega razpravljati. Predlog je, da bi občinski svet takšen sklep podprl, bolj kot moralno podporo, dvomim, da se bo zaradi tega našega sklepa zakon v državnem zboru kakorkoli spreminjal. Odpiram pa razpravo. Gospod Štromajer. Sicer povečen, če čisto nesmotrno to sprejemamo, ker če se ne motim, je včeraj državni svet vložil veto na proračun, tako da to še bo, je pa res, da politična realnost v državnem zboru verjetno malo drugačna. Moram priznati, da se strinjam s tem, kaj eni govorijo, da v bistvu, da zakon o izvrševanju proračuna posega v sistemski zakon, to je zakon o financiranju občin in da v bistvu, če zakon o financiranju občin ni več primeren, da ga je treba spremeniti ustrezno v duhu časa, ne pa da to v bistvu z enim drugim zakonom urejamo. Tako da osebno bom seveda to zadevo podprl, ker kot župan večkrat rad poudari je metodologija v bistvu na povprečnini kakšen 100 evrov severno od tega, kar trenutno dobivamo, ne? In to zagotovo ni pravilna rešitev, ker v bistvu to potem samo zamegljuje, katere so naloge občine, kako jih bo izvajala in kako bo to plačala. Ne? Bom pa povedal nekaj bogokletnega, ne? In to bogokletna beseda je, da imamo povedali tudi mi, če se že s tem zdajami uparjamo, lahko tudi začnemo razmišljati o tem, ali v Sloveniji res rabimo 212 občin.
ali res Sloveniji rabimo 212 občin in če res jih rabimo toliko in potem tudi 212 občinskih uprav in podobno. Tako da bi v duhu tega še povedal, da posebej bi si želel, da bi tudi naša občina imela večje skupaj z drugimi občinami za začetek, recimo tudi večjo to medobčinsko skupno upravo in da bi tukaj eden izmed korakov temu, da se pa malo zamislimo, ali res tej državi rabimo 212 občin. Hvala. Ja, pa sej smo po dvema urama še, pa bom vseeno povedal svoje mnenje o lokalnih skupnostih in nasploh o reformi uprave, javne uprave celoti. Jaz trdim, da sploh ni vprašanje, sploh ni problem v številu občin. Bolje je problem, da smo mi zamešali pojme tistih starih, nekdanjih velikih občin, ki po svoji vsebini niso bile samo lokalna samouprava in sedaj tem novim, manjšim občinam, ki pa so recimo na nivoju malo večje krajevne skupnosti po prejšnjem sistemu, obesli naloge, predpisali izvajanje nalog, ki niso smiselne. Zakaj se mora občina Dobrovnik, pa naj imenujem, zato, ker ima 400 prebivalcev, ukvarjati s komunalo, pa z turističnim informacijskim centrom in še marsičem drugim? Tega pa res ni potrebno. To bi moralo biti reševano na, pa to je zopet moje mnenje, koga nihče noče poslušati, na nivoju, znotraj skupnosti občin imamo zanimivo razdelitev. Imamo status mestne občine, imamo občine z sedeži upravnih enot in imamo ostale občine. In takšna ureditev pozna ves normalen svet v Evropi. Še Hrvati imajo gradove in občine, pa imajo Avstrijci okraje pa male občine, pa imajo Čehi mesta, imajo Slovaki mesta in temu se moramo približati. Večkrat nasedamo zamagljevanju o tem, da so občinske uprave silno drage. Imamo zelo različne situacije. Naša občinska uprava ima z menoj vred 22, plus medobčinski urad 2, pa medobčinski inšpektorat in redarstvo, tisti je pa 8 občin. Ampak zelo različno smo prešli to reformo. Občina Črnomelj za primerjavo je po številu prebivalcev za 200 prebivalcev maj več kot Koniška občina, imajo pa več kot dvakrat toliko prebivalcev, toliko zaposlenih v upravi kot Koniška. Zakaj? Zato, ker se v štartu ni dogajalo nič. Naknadno se je na občina Semič majhna odcepla in tista si je svojo upravo naredila. Pri delitveni bilanci ni prišlo tudi do delitve kadra. Tako da zelo različno situacijo imamo in se strinjam, da je potrebno marsikaj prevetriti. Ampak če pogledate pri tem relativno nizkem znesku na prihodkovni strani proračuna, je, zdaj bom na pamet rekel, 4,2 za plače občinske uprave. Odstotka, 4,2%. Verjamem, da je v drugih, da je marsikateri drugi občini ta, to razmerje drugačno, ampak vendarle trdim, da ni število prebivalcev krivo za to stanje, ki ga imamo. Se pa da marsikaj še racionalizirati. Ne, nasploh. Jaz nasploh govorim. Veliki problemi, pač imamo mi lokalno samoupravo Slovenije, ki smo jo razdrobili na 212 občin, ki ene, kot sami ugotavljate, ne morejo izvajati tega, kar lahko, ene so podfinancirane, kot imamo, da imajo kapaciteto in pač to stane v dobro in to zagotovo bilo treba. Problem je v pristojnosti teh majhnih občin, ne? To govorim. Če bi bile razbremenjene, tudi občina Dobrovnik bi čisto lepo delala, če bi ne bi rabila se ukvarjati s komunalo, pa potem zopet je prepuščeno tiste poglavitne tiste naloge v življenju so prepuščene vsaki lokalni skupnosti. Zdaj se mora občina Dobrovnik pogovarjati s kom, kdo ji bo upravljal recimo komunalne storitve. Zakaj? To bi moralo biti na večjem, na širšem nivoju ali pa na višjem nivoju razrešeno in bi potem se ukvarjali res samo s tistim lokalno samoupravo, ne pa z tistimi pomembnimi zadevami, ki pa so za občane in občanke silno pomembne. Ne? Ja, toliko smo malo odprli debato, da bomo prišli do norme 2 ur. Še želi kdo razpravljati okrog tega predloga sklepa? Ugotavljam, da ne in predlagam občinskemu svetu, da sprejme ta sklep v predlagani obliki, ne bom celega bral, vsega imate na mizi. Smo za? Kdo je za? Hvala lepa. Si preštila? 17 za, proti? Proti pa nihče. Hvala lepa, ugotavljam, da je tudi ta predlog sklepa, ki ga predlaga Skupnost občin, potrjen. Prehajamo na vprašanja in pobude, pa bi jaz mogoče najprej napovedal naslednjo sejo. Pred Božičem, sreda 23.12. ob 17. uri tokrat, da si potem zamemo še za kakšno
besedo po sami seji. Povabil bi vas na dan prostovoljcev ob mednarodnem dnevu prostovoljstva. Že nekaj let občina organizira sprejem za predstavnike društev, skratka za vse te prostovoljce, ki delajo v naši družbi, pa so vse prevečkrat prezrti ali pa premalo opaženi. To bo 4. decembra, petek ob 11. uri v Domu kulture. Naslednji dan na Miklavžovo 5.12. na mestnem trgu bomo odprli drsališče, to umetno drsališče, ki bo letos za par metrov še daljše, malo večja površina. In v bistvu je to, kar sem vam imel zapovedati, zdaj pa dajem besedo vam. Vprašanja in pobude. Gospod Kolar, Štromajer, Hren. Hvala lepa. Dve, seveda en predlog najprej v smislu ali pa v dinamike današnje razprave. Jaz bi predlagal, da vsi poročevalci vseh odborov, mogoče malo natečneje, se vzamejo kakšno minuto več ali pa dve pa pojasnijo stališče svojega odbora, tudi v smislu, da če niso bili enotnega mnenja, da pač to pojasnijo tudi s številom glasov za in proti. In kaj je bila vsebina mogoče njihove razprave, ker eni odbori se obvladajo z pravno vsebino in nevsebinsko. Eni se obadajo s politično vsebinsko. Takšno tolmačenje potem letijo. Ko vprašaš, a so bili za, pa reče, ja, z pravnega stališča, ja, ostalo nas pa ne zanima. Tako da mogoče kot predlog vsem poročevalcem, predsednikom odborov, da mogoče kakšno besedo več povejo, zaradi tega, da bomo tisti, ki nismo člani odborov in nimamo možnosti samo za suhoparnega zapisnika preberati, ali pa sklepa na koncu, kjer piše 6 za, 1 proti, mogoče kje več zvedimo, potem mogoče kje manj vprašali, pa mogoče kakšno minuto manj potratili za vprašanja in pojasnila. Ni to zelo verjetno zakonska obveza in tako dalje, ampak je zgolj predlog, sugestija. Hvala. Za drugi predlog, ki je pa tisti, ki se nanaša že na prejšnji predlog, na prejšnji seji, pa sem mogoče danes pričakoval kakšno informacijo, če že ne, mogoče predsednica nadzornega odbora, da bi pač kaj povedala. Jaz sem se danes v proračunu vzel malo pogledal noter in mislim, da se nadzorni odbor občine samo financiranje kar povečuje. V leta 2014 je bilo cirka 1500, leta 2015 5000 evrov, zdaj ne vem, koliko je z rebalansom oziroma realizacije. In se leta 2016 predlagate celo 7000 evrov za delo nadzornega odbora. Zdaj, iz 5 na 7, to pomeni za 40% povečanje sredstev za delo nadzornega odbora. Zdaj, ker tudi nobenih drugih informacij nisem dobil, sem se želel pogledati zapisnike. Na spletu so objavljeni 5 zapisnikov. Postavljamo zadnji številko, 6. seja, to pomeni, da je verjetno ena prva seja manjka, na kateri je verjetno bila samo tista seja, kjer se oblikuje odbor. Ni neke vsebine. Dnevni red naslednjih sej pa je bil naslednji. Druga seja, ki je bila januarja poslovnik, tretja seja, ki je bila februarja poslovnik, četrta seja, ki je bila marca poslovnik in zaključni račun, peta seja maja poslovnik, šesta seja septembra je bila pa usposabljanje članov. Mislim, jaz resnično pogrešam tisto, kar je primarno delo, sicer to je nadzor. Nadzor se pa začne s tem, da se naredi prvi program nadzora oziroma plan dela tega odbora. Zdaj, a sem ga jaz mogoče kaj zgrešil, tudi dopuščam to možnost, da je v kakšni seji bil zapisan, pa da ni objavljen zapisnik od septembra dalje. Zato bi prosil, če mi, ne vem, ta plan nekdo posreduje meni, pa vredno tudi obstanjem občinskim svetnikom, da to ni zdaj neka skrivnost, ampak je v bistvu javni dokument, po katerem se pač ta nadzorni odbor odloča in dela, pač izvaja svoje delo. Skratka, manjka mi ta program dela. Glede na sredstva, ki so namenjena v letu 2016, pa mislim, da je bilo prav, da začne ta plan tudi izvajati. Ne pa, da se v bistvu na 5., 6. sejah obada s poslovnikom, na zadnji seji pa z planom usposabljanja. To je moje ločeno. Tule moram malo poseči. Mislim, da so malo zamešali vloge. Ne more občinski svet nalagati nadzornemu odboru, kaj naj dela. Če jaz dokončam po tem predlogu, jaz nisem nič nalagal, ampak samo zdaj komentiram tisto, kar sem uspel najti. In sicer še vedno pogrešam program dela nadzornega odbora. In program dela ni nekaj, kar bi bilo, da bi kdo komu nalagal, da ga moram narediti, ampak v poslovniku noter je pač v devetem členu, 37. členu iz leta 1999 zapisano, da pač nadzorni odbor sprejme program dela. Ampak tega programa dela v enem letu
po zapisih sodeč ni uspel sprejeti. Tako da, ne vem, če pa je, bi ga pa prosil, da ga dobijo na kopijo, da mogoče tudi ostali člani občinskega sveta, da razumemo, kakšen je njegov plan dela. Hvala lepa. Ok, zapisano, ne bom zdaj razpravljal, ker je še želi. Gospod Štromajer? Ja, hvala za besedo. Jaz vedno uživam, ko imamo na naših sejah, tematiko komunale in odpadnih voda in gozdniške in podobno. Zato sem si že nekaj časa malo pogledal, kakšni so kakšni moderni koncepti ravnanja z komunalnimi odpadki, z smetmi in podobno. In sem zasledil koncept Zero Waste. Koncept Zero Waste v Sloveniji promovira Društvo ekologi brez meja. In sicer gre za etični, ekonomski, učinkovit in vizionarski cilj, ki vodi družbo v spremembo življenjskega stila in navad, ter posnemanje tradicionalnih naravnih ciklov, kjer so vsi odpadni materiali sonovina za nekoga drugega. Zero Waste pomeni oblikovanje in ohranjanje izdelkov in procesov tako, da se zmanjšanje volumen in toksičnosti odpadkov ohranja ter predela vse materiale, ki se jih ne sežigali odlaga. Implementacija Zero Waste bo preprečila vsakršne izpuste v zemljo, vodo ali zrak, ki bi ogrozilo zdravje ekosistemov, ljudi, živali ali planeta. K temu konceptu so pristopile že številne občine. Moj predlog je, da začne občina Slovenske Konjice postopek, da postane Zero Waste občina. Je že. Se to dela, Jirko. Je že. Ja. No, potem pa se za to zahvaljujem. Bi pa dal še drugo zadevo. In sicer, jaz sem na 5. seji občinskega sveta 26.3. podal pobudo, da občina Slovenske Konjice pridobi certifikat LGBT prijazna občina. Na to sem opozoril, da še ni realizirano na prejšnji seji občinskega sveta. Bilo mi je rečeno, če lahko posredujem več informacij. To sem storil 3. novembra 2015. In še žal nič ni bilo narejeno v tej smeri. Glede na to, da gre zelo aktualno zadevo, predlagam, da se to realizira v najkrajšem možnem času, oziroma najkasneje do 20. decembra. Hvala. Ok, zapisano. Še? Ja, gospod Kren, pardon. Hvala lepa za besedo. In sicer, pred kratkim sem bil na sestanku z kmetijskimi proizvajalci, kmetje po domači in zelo sprašujejo, kaj je s prostorskim planom občine, glede na to, da ni možno za te objekte več umestiti v prostor in nastane velike zamude in problemi v investicijah na podeželju. Določene občine okrog nas so to sprejele, pa me zanima, zdaj da čujemo iz vaših ust, kaj pa se, kje se tu zatika in zakaj, rečemo trenutno, ne moramo po tolkih letih teh stvari počasi priti do konca. Hvala za dobro vprašanje. Po 2 mesecih ping-ponganja, kdo bo na ministrstvu za kmetijstvo pregledal dokumentacijo za izdajo drugega mnenja, je danes prišlo, smo dobili informacijo, da vemo, katera gospa je začela delati na tem, se pravi, ene 3 tedne, mesec dni še bo tam se valjalo, tako da potem, ko pride nazaj, je tik pred zaključno fazo, ampak kot smo rekli, zdaj so rabili 2 meseca na ministrstvu, da so se zmenili, kdo bo sploh začel delati na tem našem paketu, ki pa je tak, ne, kar precej vele. Upam, da bo tam, ne upam več reči januar, februar, mogoče pa res marec. Zadnja, tista druga mnenja še zbiramo, ampak to traja, da znoriš. Ne. Je pa v zaključni fazi, vse pripravljeno. Ja. Mi že upamo, že par let. Postopek se je začel februarja leta 2006, ko jih je zelo malo od teh danes prisotnih je bilo takrat v občinskem svetu. Je v zaključni fazi. Gospod Štromajer. Prej sem govoril o konceptu Zero Waste. Na spletni strani Društva ekologi brez meja in pa celotne spletne... JKP Slovenske Konjice. Ne, nobene kot teh, naša občina glavno na spletni strani. Opa, direktor laže. Če teh prosim upozoriti, da nas dajo gor, če smo. Bomo preverili. Direktor govori o tem, da se aktivno sodeluje pri tem projektu. No, prosim preverili, ker na spletu namreč temu ni tako, sem šel preverili, če sem malo tu povdane, a vidite. Ok. Hvala. Še? Ni več vprašanj, ni več pobud. Ostane samo, da se vam zahvalim za udeležbo, za razpravo na današnji seji in smo minutko pod še več, 6 minut pod 2 urama, kar je zelo dobro. Hvala lepa in zaključujem sejo in se vidimo. Mogoče še eno informacijo, tule pri listu, malo sem spregledal, dolžen sem še informacijo o tem znamenitem zakonu o odpisu dolga v občini. Osnovne šole niso prejele nobene vloge, vrtec je prejel eno vlogo,
ki pa je bila že v lanskem letu odpisana strani sveta zavoda. Na javnem komunalnem podjetju je bilo 13 vlog, od tega 10 upravičenih, znesek 1730 evrov, in pa stanovanjsko podjetje Konice 11 vlog, od tega 8 upravičenih, skupen znesek pa 7493 evrov. V obeh primerih čaka na sklep nadzornega sveta glede odpisa. Pa še samo za informacijo iz spletne strani Finančne uprave Republike Slovenije, skupno je bilo glede dohodnine v Republiki Sloveniji danih 1209 vlog, skupen znesek pa je 4051 evrov ali 30,46 evrov na vlogo. Toliko informacijo, kaj se je iz vsega tega valjanja s cimlo. Sedaj pa res zaključujem sejo in vam želim lahko noč.